Pozdravljam še enkrat, zdaj bomo zares začeli. Še eno poročilo za vse, ki ste prišli mogoče specifično na predavanje Mihe Andriča, pristal in postavlja v urgenci, na urgenci in sem pripričala, da se upravičuje. Mogoče bo kasneje predavo, ja. To, da ostanite z nami, pa se bo še razvilo. Zdaj pa nadaljujemo z dialogom med Radijem Študent in Tribuno. Se boste kar sama predstavila. Jaz pa še povem par stvari. Ta bila pri mizi prihodu, pri Mateju prijatelju, lahko kupite že vstopnice za večerne koncerte oziroma donirate 5 evrov za vstopnico. Krati lahko donirate za žrtvo potresa v Nepalu, ki bo denar šel direktno iz rok v roke. Pa še ena stvar, ob 5 bomo imeli zunaj kosilo, tako da vsi vabljeni, da tako razvedete. Ja, lep dober dan, še v najnem imenu. Jaz sem Arne, delam urednik univerzitetne redakcije na Radiu Študent. Torej pač ta pogovor bo nekako okrog študentskih medijev, kaj ne bi sploh bili, kaj ne bi predstavljali in tako naprej. Mogoče je v tem pogledu najlažje začeti malo zgodovino pri teh medijev, oziroma jaz bi se mogoče samo bolj na radio osredotočil. Pač najbrž, da se večina že pozna to situacijo oziroma časovno obdobje, v katerem je bil radio ustanovljen kot neposredni produkt študentske demonstracije v letu 68, je potem začel dati leta 69. In mogoče strani teh, ki danes razmišljajo o študentskem gibanju leta 68 in so bili takrat pač tudi udeleženi, vedno pravijo, da v tem prvom obdobju, ko je tudi radio nastal, imeno študentsko gibanje še precej sindikalističen značaj in ne toliko političnega, kako ga je dobil potem v letu 70 in 71, 72 skupaj z zasedbo, ko so študenti nehali naslavljati mogoče direkt samo neko lastno situacijo, ampak so upeli pač položaj študentov v nek širši družben kontekst in začeli pač to nastavljati malo širše. Tako da mogoče takrat je RŠ bil res nek tak tipičen študentski medij, ki je odpiral tipične študentske probleme in bil bolj osredotočen na to samo, na to problematiko, kot pa na neko širšo politično, kar je začel zastopati kasnej in mislim, da do neke mere zastopati tudi v današnjem času. Radio je potem imel več teh prelomnih točk, nad kjer smo zdaj, je to, da mogoče, če tukaj slučajem tudi s to neko hierarhijo na radiju, počel na hvod tudi izjemo, kasnej povedal glede Tribune, da je situacija taka, da za pač teh 17 ur programa, ki ga oddajamo dnevno in ki ja seveda presega ta nek ozek študentski interes, pač smo spostavili neko platformo, ki je do precejšnje mere profesionalizirana. Na nekih odgovornih mestih so ljudje, ki imajo pač redne službe in tako naprej. Tako da ni več pač neka to samoorganizirana dejavnost, ampak pač ima neko resno strukturo, znotraj katere potem študentje oziroma ne študentje delujejo in pišejo. Kar se tiče te platforme, je verjetno RŠ največji tovrstni medij v Evropi in pomembno je pač lih zaradi tega, ker mislim, ohranitev radija pomembno lih zaradi tega, ker je pač to stičišče, se mi zdi, da pač ogromno enim različnih pogledov, interesov in tako naprej, ne, in da pač, če se sredočimo samo na to platformo, da na radiju pač karkoli se že počne, se more pač stališče, ki ga pač probaš nekak dati zven predebatirati in zagovarjati do precejšnje mere, da je upravičeno do tega, da je ovaj, pa si vsaj želimo, da bi bilo tako. Ok, živjo, jaz sem Izidor. Jaz sem v bistvu tle kot recimo temu predstavnik Tribune, ki je zdaj mogoče, koliko veste, koliko ne,
v neki specifični situaciji, bo mogoče do tega še prišel. Sem sicer tudi delal na Radio Študent, oziroma še vedno sodelujem, sem bil pa zdaj zadnji dve leti tudi v uredniškem odboru Tribune. Zdaj, v sami zdaj dolgi zgodovini Tribune, ki je bila sicer ustanovljena leta 1951, ne bi na dolg razlagal, bil je pač letki časopis, ki se je skozi ta desetletja zelo spreminjal, zelo različno uredništva so bila z zelo različnimi pristopi. Tribune seveda, kakor verjetno veste, igrala tudi neko pomembno vlogo, mogoče za časa študentskih uporov, pa potem pri osamosvojitvi in tako naprej. In potem recimo v 90-ih je zanimivo to, da se je zgodilo to, da zaradi neke zamenjave uredništva in tako je potem prišla tudi v neke bolj populistične vode. No, mislim, kar mogoče tukaj pri tem zgodovinskem momentu pomembno to je to, da Tribuna nikoli ni bila nekaj enotnega. Ne. Ampak se je bi se to zelo spreminjal, na kar se je potem konc 90 je bila ukinjena. In leta 2009 je takratni predsednik prišel na to idejo, da bi se ponovno ugodilo in je k sodelovanju povabil Aneja Korsiko, ki je zelo hitro ugotovil, da ta predsednik v bistvu nima dosti ideje, kaj bi s tem naredil. Se je zaprl v knjižnico od Nuka za dva meseca čez poletje in v bistvu prešudiral to celo nekako zgodovino, šel se skozi in probil v bistvu on še z ostalimi kolegi potegan ven te najboljše momente in s tem so pač leta 2009 potem oblikovali to novo Tribuno, ki recimo, da se je mogoče leto skončala, to bomo še videli, ne. No, ampak zdaj, kar so bili nekako osnovni podarki pri Tribuni, je bilo vedno ta neka podarek na, se pravi, po eni strani na vsebini, se pravi na nekem kritičnem pristopu, s tem, da je pač to študentski medij, v katerem pač ne bi študenti prvič vstopili noter kot imeli neko prvo priložnost pisanja in neke refleksije svoje lastne situacije. Kot drugo, zvore nekaj recimo temu politična vloga na vsebinski ravni, kot drugo, v bistvu pa je tudi bil to medij, ki je ves čas poskušal zelo resno imeti svojo lastno formo. Ne. To je izhajalo tudi že iz same zgodovine Tribune z vsemi možnimi ilustracijami in grafikami in tako naprej. In to se je potem v teh letih 2009 do danes v bistvu zelo upoštevane. Zdaj, v tem obdobju so bile seveda tudi neke spremembe, recimo temu, da lahko sledimo na nivoju tega, kdo je bil v uredništvu ali pa kdo je bil odgovoren urednik, neke večje ali manjše podarke na enem ali drugem. Ne. Začelo se je tako, da je takrat prvo leto so bila izjemno visoka zakonska sredstva, ki sicer ne vem, do kakšne, koliko je to znašalo, ampak je bilo pač en kup enega denarja. Poleg zakonskih sredstev pa mislim, da je bil prvi proračun Tribunin, ki je financirana v celoti bila strani šov. Bil, mislim, da 100 tisoč, celo 120 tisoč evrov. Se pravi, to je bila nek ogroman projekt, ki je pač obetal, bi so bila ena izjemna šansa. Ne. In takrat so oni to tudi zelo močno zagrabili in tiste prve Tribune, recimo prvo leto, dve, v bistvu so bile tako, da je bilo noter po 30 člankov, recimo, in razvili se tudi neko tako zelo dokaj jasno strukturo, pač recimo od daljših člankov, rubrik, neke križanke so bile noter, recimo manjše novice iz celega sveta o študentskem organiziranju in tako. Potem recimo nekako v osnovi neko drugo obdobje, potem tam nekje 2012 mogoče bilo, kjer je začela Tribuna malo bolj specifično pač se je usmerila v to eksperimentalno, v smislu formalno eksperimentiranje, kjer se je potem začel v bistvu razmišljati o časopisu kot o nekem mediju, kot o nekem načinu podajanja informacij in takrat recimo najbolj značilen primer tega je bil, ko se je uvedel v bistvu različne moduse branja, kar je pomenilo, da sem imel na začetku neke vrste kazalo, ki pa v bistvu ni bilo to kazalo, kje je kakšen članek, ampak je bilo v bistvu recimo šest različnih modusov, in vsak modus v bistvu je vključeval ali različne članke, ali dele različnih člankov in si lahko pač nekemu modusu sledil in dobil nek specifičen časopis. Ne. Na kar nekaj mogoče tretje obdobje je kasneje prišlo, recimo tam 2014, potem ko pa v bistvu se je prišlo še mogoče malo radikalne v to eksperimentiranje s formo. Zadnji recimo rezultati tega še decembra 2014 je recimo bila cifra administracija, kjer v bistvu bila cela cifra v bistvu bila spletna stran in je bila oblikovana kakor razpis, ne, nekako v nekem tem čist črno-belo,
mislim, nek tak formalen izgled s točkami, alinejami in tako naprej. Ne, znotraj tega pa potem posamezni recimo prispevki ali pa teksti. Pomembno pri tem je mogoče to, no, da se je na tribuni vedno ta dva momenta dojema tudi kot neka oblika političnega delovanja. Ne. Se pravi, pomembno bi se osredotočeni smo bili na produkcijski proces samega medija. In zdaj, mogoče če malo schematično, zdaj to dam recimo tudi v nekem odnosu, tako jaz danes pa moram povedati, da to govorim samo iz izkušenj mojega dela na tribuni, pa mogoče malo radije še ne sam, osebno se ne ukvarjam ful velik za ne vem, medijo pa medijsko teorijo, no? Ampak recimo, če bi tako schematično rekel, bi ločil nekako dva nivoja vsake, recimo vsakega medija in to je en je ta sam produkcijski proces medija, v smislu pač, kako se organizira produkcijski proces, kako pride do tega, da na koncu pridejo neke vsebine ven, ne? In drugič, mogoče sam vsebinski nivo, ne? Kako pride do tega, da se neke vsebine pojavijo. Ne? In zdaj na tribuni v bistvu smo imeli vedno, seveda je pa to velika razlika do radija, mogoče bo tukaj tudi potem kasneje nadaljevala, ne? Radio je neka stvar, kjer eter laufa in kjer je treba biti ažuren in je treba ves čas nekako pripravljati te vsebine, da gre v določeni uri pač v eter. In tega mi smo imeli pač ta privilegij, da se je to izdalo enkrat na mesec in v bistvu, kako se je to izdalo, smo lahko pač nekako ustavili zadevo, se vzeli en teden cajta in potem na novo razmišljali, kaj bo naslednja številka. Ne? Kar pomeni, da smo mi v bistvu vsako številko, kakor se je en izmed bivših urednikov Robert Bobnič enkrat izrazil, v bistvu smo vsako številko, z vsako številko znova smo časopis popolnoma razstavili in ga pri tem novem mesecu popolnoma sestavili na novo. Vedno je bil nov časopis. Ne? In takrat so v bistvu v razliki recimo do začetka 2009, ko v bistvu so bile te jasne rubrike in to tega potem naenkrat ni bilo več. Ne? Ampak se je začeli eksperimentirati tudi s formo člankov, ki niso bili več od začetka do konca, ampak se imeli recimo neke različne povezave, tako da se je pač brali na tak in drugačen način. To je bil tudi cajt, ko je mogoče se začelo to, da smo začeli dobivati en kup enih očitkov, da je tribuna postala zaprta, da se ne da brati in recimo, da se je zmanjšal nek okvir bralstva, in da v bistvu recimo temu, da ne zastopa študentskega interesa in vse te zadeve. In s tem v bistvu na nekem nivoju se jaz tudi strinjam. To se je tudi res zgodilo. Ne? Ampak mogoče, kar do česar je mogoče mi tudi kasnem pogovoru probala prijeti, ne? Je ta poudarek, no, da je to ta način delovanja oziroma ta osredotočenje na organizacijo produkcijskega načina medija že neka oblika političnosti. In v bistvu problem mogoče jaz vidim v temu, da se danes do neke mere medije še vedno razume v neki njihovi klasični obliki, se pravi kot medij, ki naj bi reprezentiral ali pač javnost, ali pač nekaj, kar se pač dogaja v javnosti, naj bi objektivno poročal temu in reprezentiral. Mi smo se pa v bistvu tukaj danes premaknili na to, da ni več jasne ločnice med medijem, med produkcijo medija, med nekim občinstvom ali pa recimo nekom, na katerega se medij naziva. Ampak v bistvu gre za to, da se že na področju produkcije medija gremo neko vrsto politike. Ne. Recimo, meni se zdi mogoče en tak ful dober primer tega je za časa okupacije filozofske fakultete pa dogajanja pred borzo, se je takrat na uredništvo pač mogoče spraševali ravno tem problemu, kako naj zdaj oni kot mediji nastopijo v tem kontekstu. Ne. A ne pridejo v bistvu tja pogledajo, kaj se dogaja in objektivno poročajo ostali javnosti, ki ni udeležena o tem, kaj se tam dogaja. Ne. In oni so takrat izhajali iz neke te klasične razdelitve, mogoče moderne države ali pa tudi javnosti znotraj njih, kjer imaš ti v bistvu nek politični nivo oziroma politični segment, potem imaš civilno družbo vmes pa neki mediji. Ne? In v bistvu tukaj med temi, v tem trikotniku vlada nek zakon reprezentacije, ene reprezentirajo druge in tako naprej. In mediji so tukaj v tej vlogi. Ne? In glede na to, da so te upori takrat v bistvu bili tudi proti politiki reprezentacije, ne, se pravi proti reprezentativni demokraciji in tako naprej, so oni rekli, seveda, da mi ne moramo zdaj na ta način postopati, ne, da bomo zdaj pač drugim v zunanjosti reprezentirali, kaj se tam dogaja. Mi lahko v tem primeru
v bistvu stopimo v samo dogajanje. Mi se moramo tukaj angažirati na nek način, ampak na način medija, spravi ne na način kot neke politične sile, v tem eksplicitnem, klasičnem pomenu politične sile, ampak za sredstvi, ki so medijska sredstva. Kar pomeni, da so oni takrat šli pred borzo, kot neko uredništvo in kot sodelavci, in dali ljudem, ki so bili, so neke delavnice naredili in jim dali v bistvu na voljo svoje znanje in v bistvu ta recimo čist produkcijska sredstva medija za to, da so lahko ljudje, ki so tam v bistvu z pomočjo uredništva in vseh teh, sami nekako povedali, kaj se tam dogaja, oziroma sami mislili to, kaj se tam dogaja. In iz tega so potem ratale tri cifre, ki so v bistvu v sredi časopisa Tribune, sta bile, mislim, da ene dva, trije spredi so bili, ki so se bili nasloveni okupacija časopisa, kjer je kjer so v bistvu pisali ti ljudje, ki so bili udeleženi na protestih. In v kar v bistvu uredništvo ni vsebinsko posegalo, ampak je nudilo v bistvu svojo lastno infrastrukturo za... ampak je pač nudilo svojo lastno infrastrukturo za namen tega, da so oni izrazili v bistvu, ali pa mislili dogajanje, v katerega so bili udeleženi. Sedaj, mogoče razlika, ki bi jo jaz zdaj tukaj probal spostaviti, je ta, oziroma poudarek je ravno na tem produkcijskem procesu medija in mediji kot neka infrastruktura, ki lahko potencialno nudi področje oziroma pač mehanizme izražanja nekih interesov, za katere še ne vemo, ali so skupni ali niso skupni. No. Nekako to bi imamo za začetek. Ja, mogoče ena stvar, ki jo je treba še pač vsaj malo reči, če se pogovarjamo o študentskih medijih, poleg tega, da se pač moramo pogovarjati o tem, kdo so študenti, je tudi to pač, kaj sploh medije. Recimo, sam Radio Študent je tukaj imel zelo specifično situacijo. Ob ustanovitvi leta 1969 je bila to poleg Radija Ljubljana edina radijska postaja v slovenščini, ki se takrat pač ni dala slišati niti po celi Ljubljani, ampak samo po enem delu. In je kot taka imela pač v primerjavi z danes neverjeten privilegij. Ne? Da pač v bistvu vsej tej inflaciji informacij, pač poplavi medijev, ki pač danes vlada, ne, je pač takrat radio bil res, recimo temu mogoče bolj dostopen, ne, ker pač je, kakor sem rekel, pač sta bili takrat na začetku samo dve radijski postaje. In tukaj, ob tem, kar si že ti povedal, ne, da pač z temi vsebinami, ki jih produciramo tako na radiju kot na Tribuni, ki niso mogoče zanimive za širšo neko javnost, ne, je mogoče tudi vprašanje teh študentskih medijev, kjer je v bistvu ključen ta premik od bralstva oziroma poslušalstva k samim ustvarjalcem. Študentski mediji, za razliko od ostalih medijev, ki pač nastopajo, kakor nastopajo, zagovarjajo pač različne politične, gospodarske, kakršne koli linije, ne, gre tukaj bolj za to, da ti omogočaš sploh nekomu, da pač nekaj objavi in da se kot tak razvije. Ne. In to bralstvo, poslušalstvo je pač nujno samo do te mere, da ti kot ustvarjalec določenega prispevka pač imaš nek feedback in se z nekom dobiš nek odziv na to, kar si naredil in potem pač, ali to je prek nekih komentarjev, recimo na radijski spletni strani ali prek česa drugega, ne, recimo apotni ste vi, ki pišete Tribuno, ne, prek takih odzivov. Gre pa predvsem za to, da se ti skozi to, ne, skozi ta pač nek proces ustvarjanja znotraj študentskih medijev pač nekako polnomočiš in kakor so pač prej nekako prišla, da v bistvu specifika študentskih medijev je to, da smo mi začeli nadomeščati funkcijo univerze, ne? Da pač ti začneš neke resne vsebinske stvari producirati na Tribuni ali pa na Radiju Študent, ne pa več na faksu. Ne? Da so pač večina prispevkov, ne bom rekel, da vsi bi to ne, ne, ampak velika večina stvari, ki se je v teh medijih objavila, so recimo bistveno boljše pripravljene kot pa pač neke seminarske. Ne? Mislim, en lep primer sem jaz imel zdaj pred kratkim, ko sem se pripravljal na tako okroglo mizo o študentskem organiziranju in so dejansko obstajali na Filofaksu diplome na to isto temo, v tobi 68-72, ki izgleda, da so spisane skupaj pač kot povzetka dveh časopisnih člankov v nekem jubileju za sedbe Filofaksa leta 71. Ne? In se dejansko pač na radiju, kjer so pač, ali na Tribuni, kjer so neki standardi postavljeni, moraš
zaradi tega mogoče, mislim, so ključni li zaradi tega, ne? Da pač informacije, ki jih podajaš in način, na katerega jih podajaš, v bistvu je tist, ki bi mogel prevladovati tudi na univerzi oziroma na fakulteti sami. Ja, mislim, da recimo lahko iz osebne izkušnje povem, da ne, mislim, da 2011, nekaj takega, sem se takrat pridružil Radio Študent. Recimo, jaz pred tem nisem sploh zares nekaj pisal, ne? Čeprav sem bil recimo že 3 leta takrat na faksu. In v bistvu moj vstop v recimo Radio Študenti, kasneje Tribune, je bil tisto, kar v bistvu mi je nudil neko platformo, kjer sem lahko zares v bistvu začel delati to, kar sem jaz zdaj spravil, recimo bolj teoretsko, natančno pisati o zadevah, ki so aktualne in tako dalje. Ne? In zanimivo je to, da v bistvu takrat sta tako Radio Študent kot Tribuna, to, kar je rekel, na to, da se nadomešča to funkcijo univerze, ne? Takrat se je v bistvu začelo okoli Tribune in Radio Študent v bistvu grupirati neke določene skupine ljudi, ki v bistvu na univerzi niso imele prostora, ne? Izražati neke svoje lastne misli. Ne? In ne gre samo za to, da bi bila to neka vsebina, ki bi bila nesprejeta, ampak univerza ni omogočala same funkcije tega, da bi v bistvu te ljudje lahko na nek način producirali to, kar producirali. Ne? Spravi, mi smo mogli se samo organizirati v bistvu znotraj in te mediji so bili tisti, ki so nam pač lahko nudili neko ozadje. Ne? To je recimo že funkcija, ki je nekaj časa, recimo DPU je zanimiv tak primer. Ne? Na DPU se je začelo to dogajati, v bistvu, da se vsebine, ki v bistvu se niso mogli, ali pa način podajanja vsebin, ki se ni mogel razviti oziroma je bil nemogočen univerzi, se je začel tam dogajati. Ne? Se pravi, neke samo izobraževalne skupine, branje seminarji in tako naprej, kjer pa študenti med sabo v bistvu se poslušajo, v bistvu se kritizirajo in se pogovarjajo in skozi kar pač poteka nek učni proces. Ne? In zdaj v bistvu to bi bilo mogoče smiselno zvezati tudi z nekim političnim delovanjem v tem smislu, da recimo, če se preselimo na neko bolj globalno raven, kjer v bistvu je po mojem saj tako zelo grobo rečeno, ampak neki učinki neoliberalizma so totalno osiromašenje pač javnega sistema oziroma javne infrastrukture in se pač neke te funkcije izgubljajo in naenkrat smo mi v bistvu potisnili v pozicijo, ko moramo v bistvu sami na novo vzpostavljati celotno infrastrukturo, kjer je v bistvu vsebina še sekundarnega pomena. Ne? Mogoče nekoč, recimo v nekih idealnih pogojih financiranja, kjer bi zadeva delovala, v bistvu to sploh ne bi bil problem. Tam bi bila ta infrastruktura in potem bi mi prišli in bi lepo lahko pač govorili, o čem lahko že govorili, na tem nivoju javnega diskurza se lahko lepo pozicijo sporedila. Danes je v bistvu situacija ta, da ta infrastruktura ne deluje več. Ne? In v bistvu s tem, kar se je zdaj s Tribuno zgodilo, tudi en eklatanten primer tega, v bistvu enostavno se vse, recimo Tribuna je res bila en tak, kako bi rekel, odvod, no? Skozi to se je skanalizirali nekaj, kar ni imel prostora. Ne? In zdaj v bistvu se počasi se te stvari izgubljajo. Se pravi, smo v nekem boju, kjer se borimo za samo infrastrukturo tovrstnega delovanja. Mislim, da je to pač področje političnega zares. Ja, mogoče, če bi tukaj pol uvedla noter tudi pač samo študentsko organizacijo kot ustanoviteljico in glavno financerko teh medijev, ne. Recimo, ja, pač študentska organizacija, kakor pač je verjetno dosti vsem jasno, je popolnoma odtujena od študentska gibanja in kakor se pač, če se govori od študentov samih in če se govori pač o nekem študentskem interesu, kakorkoli je pač to že utopično pričakovati, da lahko pač kaj tacka pač najdemo nek skupen interes, ne samo vseh nas pač, kaj sedimo tukaj, ampak pač neke širše študentske skupnosti, ki je pač zaradi masovnega študija in vsega ostalega pač postala popolnoma heterogena in pač po mojem res ima več prav velik skupnih imenovalcev, je tukaj študentska organizacija pač ima še neke svoje specifike in sicer to pomovam, da je pač ugrabljena stran pač določenih recimo temu interesnih skupin, ki pa pač so v tem delovanju pomovam precej kratkovidni in jih zanimajo samo pač te neki kratkoročni interesi. Se mi pa zdi, da je pač vprašanje tega, kaj danes predstavlja študentska organizacija, pač res neločljivo povezano tudi z obstojem teh študentskih medijev. Ne? Ker tudi študentska organizacija sama bi verjetno mogla zastopati isto kot v študentskim mediju, pač neko opozarjanje na probleme
pač nagovarjali k rešitvi tega. Ne. Če bi mogoče to delovalo v prejšnjem sistemu, ne, ko so pač neke politični angažmaji iz SMS-ja dejansko naleteli na nek odziv od oblasti, ne, pač imaš danes situacijo, ko je pač ta dialog prekinjen, oziroma je pač študentska organizacija Slovenije in potem posledično tudi ta Ljubljani potisnjena na nek nivo, recimo temu partnerja v socialnem dialogu, pa še to ni nujno, pa ni še vedno. Gre pa sam za neko pro forma izpolnjevanja nekih zakonskih obveznosti, ki jih ima pač državna politika do nece študentskega organiziranja. In še, Mislim, da tako jaz recimo čisto zanimivo je to, jaz sem pač to izkušnjo kot urednik na tribuni, da v bistvu imeli te redne sestanke na šovu, ne, kjer sem mogli poročati o svojem delu in tako naprej. Ne. Šov kot izdajatelj tribune, se nihče tam ni nikoli vedel, zakaj sploh gre. Mi smo vedno znova mogli na novo pojasnjevati, kaj tribuna je, pač kaj delamo. Sprej, zanimivo, kar je pri tem pomembno, je to, da v bistvu danes imamo na odličevalskih pozicijah, v bistvu na pozicijah oblasti ljudi, ki niti približno se jim ne sanja, o čem odločajo. Ne? In problem je to, da mi v bistvu sploh ne moramo iti z njimi v konflikt, ker smo na popolnoma drugačni, oziroma v nek konflikt, da bi se pa sploh, mi se sploh ne ujamemo, to so ljudje, ki nikakor ne razumajo, kaj mi govorijo mi. Recimo, boljše, ena hecna stvar, no? Na nekem sestanku, po temu, ko smo se mi borili za tribuno in smo skušali za naslednjo uredništvo, ko smo še mislili, da bo to naše uredništvo, zagotoviti pač pogoje delovanja, ker so bili pač izjemno onemogočeni. V zadnjem letu se je to samo stopnjevalo, to, da pač šel konstantno, to so bili skozi neke administracijske ovire, birokracija, neki napadi taki in drugačni, grožnje z ukinjanjem financiranja itd. itd. In se bi se uredništvo zadnjo leto in pol ukvarjalo večino časa samo s tem. Samo šovom in pisanjem nekih poročil. Ne? In pač pod temi pogoji ni bilo mogoče dejansko delati tribune, pač ni bilo mogoče delati sebine. Ne? In mi smo takrat v bistvu za neko to celo akcijo skupaj s tisto razstavo, takrat, ker je bila januarja, februarja, je bila v bistvu ideja ta, da mi v nekem medijskem prostoru si zagotovimo mogoče nek leverage, s katerim potem pristopimo k našemu izdajatelju, ne? In na podlagi tega si zagotovimo boljše produkcijske pogoje. Ne? In takrat, mislim, to je sicer totalno bizarno, ampak jaz sem takrat imel celo idejo zaradi tega, ker je v bistvu tam neka totalno šovinistična situacija na šovu, ne? Da moramo mi zdaj dobiti zraven še eno igralko, ki bo igrala našo tako seksi tajnico, ki bo malo flirtala z njimi, ne? In da bo mi skozi to mogoče dosegel, da nas bo bolj poslušal. Dejansko sem bolj dugo eno kolegico, ki je igralka in je prišla zraven kot neka tajnica. Ne? Dejansko naše izkušnje, mislim, mi smo li svojim mehanizmom, kako bi pač k njim pristopali, smo šli v take, radi kaj se tisto zlašalo, totalno. Ne? Ampak enostavno nismo vedeli, kako karkoli dosežne. Tukaj v bistvu ni več nobene skupne točke, kjer bi se lahko sploh pogovarjali. Vse verjetno tisti, ki imate izkušnjo študentskim zborom, veste, kako ta stvar poteka. Ne? In v bistvu jaz, imam tukaj problem, ker ne vidim, kaj je mehanizem boja, no, mislim, kaj je tisto. Zdajmo to, kar se je z tribuna zdaj zgodil, to, da se je zamenjala urednica, da v bistvu se ni upoštevalo mnenja sodelavcev in tako naprej. To se je zgodil čez noč nekako, no, tukaj se je pač recimo, ne vem, 50 sodelavcev se je z eno mehno gesto dobesedno izbrisalo. Ne vem, mislim, z nekim sogovornikom, ki bi približno razumel to delo, to ne bi bilo mogoče. Ne? Zdaj, smo soočeni z neko situacijo, kjer je nekdo na poziciji in v bistvu nimaš nobenega orodja, s katerim bi pač recimo vprašal do življa, oziroma da bi sploh prišel do nekega pogajanja. Mogoče tudi samo kot en intermeco, ja, recimo Klemen Balanč, ki je kot predstavnik šova tudi glasoval za Ano Pavlič kot urednico tribune, ne? In je zadnjič pač rekel, da je odnos šova do njegovih medijev enak, kot je odnos medijev do šova. Ne? In to je recimo ena stvar, tudi pač tudi, ker je pač iz izrazu to nemoč in zatekanje k takim bizarnostim, je pač znak točno tega, da mi ogromno nekaj časa investiramo bolj v to, da se pogovarjamo o tem, kako sploh z njimi operirati, ne? Do čim je pač vsem jasno, da imamo bistveno širše probleme za naslavljati,
in kot neke sindikalne študentske zadeve in kot neko širšo politično situacijo. Ne. Smo pa zaradi pač te kratkovidnosti, zdaj pa že zadnjih nekaj vlad študentskih, pač obsojeni na to, da se pač pogovarjamo z njimi in se pač borimo za naša osnovna sredstva za osnovno delovanje. Kar je mogoče sicer v tisti luči tistega, kar smo prej povedali, da gre za pač neko formiranje posameznikov, takšno in drugačno, pač tudi mogoče nujno in ključno v nekem obdobju, da pač se soočiš tudi z finančno krizo na institucionalno, ne na samo osebno nivo. Da mogoče prek tega dobiš kako izkušnjo za naprej. Ja. Drugač, debata je odprta, da kakoli ima kakšno koli vprašanje, komentar, mislim, ste zelo nepovabili, da se pridružite. Ja, če greva tukaj mogoče še pol zdaj na ta samo iskanje tega študentskega interesa, ne? Pač to, kar sva nekak že, mogoče da bi jaz sam še enkrat to izpostavil, da če je, če sploh obstaja taka možnost, sva mi da pač prišla prej do tega, da je mogoče študentski interes res to, da se pač vsak posameznik opolnomoči in da začne pač kot nek samostojno razmišljajoč posameznik delati v družbi. Česar pač, kot se rekel, po mojem, univerza ne izpolnjuje in študentska organizacija tukaj, če ne prepoznava tega potencijala in te nujnosti v bistvu, ki jo pač mediji, kot sta Ereš in Tribuna v tej specifični situaciji igrata, pa če pa to mogoče res dosto brez veze vse skupaj. Ja, mogoče pri temu ponomoč, mislim, to je neka taka zahteva, ker recimo znam, če je tale kranc na organizaciji, tudi mi je nek tako poziv, ker dejte študenti, stopite skup, ponomočite se. Ne. To mislim, maja brezvezen poziv. Ne. Vprašanje pač zares tega, kako se pač nekaj tazga sproducira. In to je točno to, kar so prej govorili, v bistvu, to funkcijo sta izvajala, zelo še vedno izvajata Tribuna in Ereš, recimo. Ne. Pri nam, recimo na Tribuni je vedno bilo to, da bi uredniški proces izjemno, recimo temu malo kompleksen, se pravi, ni šlo za to neko dvojnost sodelavcev pa uredništva, kjer bi sodelavci, ali da bi mi naročali članke, ali bi jih oni pošiljali, da bi mi se odločali, da jih objavljamo ali ne, popravili in pač objavili. Ampak v bistvu je vedno šlo za nek bolj kolektiven proces v zadnjih letih, celo do te mere, da smo vse članke, ki smo jih dobili, smo potem pošerali po Google Docsih z vsemi sodelavci in so v bistvu vsi lahko noter komentirali. In te komentarji so bili tudi relativno dolgi in v bistvu zelo natančni. Takrat, mislim, čez članke je res šlo tako, da je recimo vsaj dva iz uredništva, ali pa čas je celo celo uredništvo, je šlo zelo natančno, če se je zgodilo to, da sem imel članek, recimo dolg tri strani, komentarje bilo potem za štiri strani, recimo neka taka. Ne? Ampak pomembno je to, da to se zdi zelo malo, ne? To se zdi kot neka zelo banalna stvar, pa v resnici ni. Ne? Ljudje so pač zaradi tega, ker mogoče na univerzi tega več ne dobijo, so željni feedbacka, so željni pač dialoga, v bistvu tega, da jim nekdo pove, kako pa kaj bi bil, kaj bi bilo boljš, kaj se zdi problematično. In pač so željni v bistvu tudi nekega konflikta. Ne? In mi smo pač na uredniškem nivoju vedno poskušali pač to proizvajati. To je v bistvu na nek način za moje pojme že izjemno močno, recimo temu politično delovanje. No. Tudi izkušnjam z neke drugega področja, kjer so tudi neke revije, kjer tudi v bistvu manjka, v bistvu je nek manjko diskurza recimo teoretskega ali karkoli. In recimo tudi, ko ljudje se nekaj open call in potem prihajajo neke prijave za predlogi za članke in ni vse to, kar se zavrne, potem damo neko recimo temu malo daljšo utemeljitev te zadeve. Ne. In v bistvu potem nazaj dobiš res odgovore, ki so izjemno, ljudje so ful afirmativni od tega, ful so hvaležni. Ne? In že na tem nivoju pač se začnejo mogoče neke povezave delati, neke razlike. Ne? In se lahko vzpostavlja neko mogoče nek potencial za neke nove te recimo ali produkcijske načine ali medije ali karkoli. Ne? In v bistvu funkcija, ta pedagoška funkcija tovrstnih medijev, kot sta pač Ereš in Tribuna, se pravi neka ta skupnostna ali pa neka ta skupnost, ne, v bistvu to, da v bistvu nekako vsi poskušajo se dovrti v produkciji, to je samo po sebi že ful, mislim, se mi zdi, da treba na tem polustrajati. Kaj gre, kar na to zadnjo še mogoče točko v zvezi s financiranjem, ki je pač povezano že prej za študentsko organizacijo. Zdaj pač jasno je, da pač se
spopadamo lih zaradi, deloma zaradi krize, ampak najbolj še to več ali manj samo izgovor, prikladen, zato da se pač obema medijama že nekaj časa ukinja financiranje. Zdaj, gotovo je res, da pač za zagon radija, recimo, danes ti ne rabiš več pač praktično nikakršnih sredstev, razen tega, da imaš pač neko dolgo MP3 playlisto, nek majk, v katerega kričiš, pa lahko streamaš to pač prek interneta, ne? Ampak še enkrat, kako sem že začetka rekla, da pač tukaj se osredotočamo na pač to platformo in na to pač neko novo teros prispevkov, različnost, ki se pač tako da enokrat na drugem mediju pojavlja. In to pač recimo to klasično nerazumevanje šova za te stvari, kljub temu, da smo pač recimo na radiju študent, ne? Če že govorimo pač o nekih prazniku dela, specifikah našega dela, poleg tega, da smo podplačeni in da delamo v zakajenih prostorih, da je izjemno tveganje za alkoholizem in za razne druge bolezni, ne? In da smo v bistvu iz tega vidika, vse kar se tiče finančnega, ne, ne bi mogel biti naš direktor boljši gospodar, kakor je, smo pač še vedno stalno deležni medijskega kritiziranja, da smo preveč razsipni in da pač preveč zapravljamo. Glede na to, koliko ljudi nas posluša, ampak tukaj spet mogoče pač ta fokus, da financiraš platformo, ki omogoča vse te stvari, ki so bile do zdaj naštete, ne, ne pa vsebine same, ne pač tega, da ti pač neko muziko vrtiš ali pa neke prispevke pripravaš v zvezi s tem. Ampak pač gre za to, da imamo neke, ja, pač platforme, kjer se ljudje lahko izražajo pač na način, kakor se na radiju in na tribuni. Ja, mislim, to vprašanje ni financiranja, ne. Dejstvo je, da recimo pač to, kar je tribuna poskušala, vse to eksperimentiranje, ne. To je bilo možno samo zaradi tega, ker je bil ta denar zagotovljen. Pač pravi popolnosti pač financiranosti ni šola. In to se lahko dogaja samo pač v skladu s tem, da smo mi vedeli, da pač ta denar imamo. In čim pa si ti potem, če tega denarja ni, si pač prisiljen nekako na nek drug način, naj se bodi to pač ali na trgu ali pa z recimo razpisi iska denar, se ta zadeva popolnoma po mojem spremeni. In tukaj je nek problem, na katerega mogoče pač res ni odgovor, mogoče to je dejansko. In kar sem, mislim, recimo tudi zadnje dve leti na tribuni, kar smo imeli potem proračun za polovico znižen, mislim, da 30 000 evrov, glede na pač prejšnje, ki je bilo 60, so se potem recimo lotili tega, da se z razpisi ukvarjamo, da poskušamo tam dobiti neka sredstva, ne, ampak to takoj začne posegati v sam produkcijski način. Ne. In tukaj vidimo pač mogoče te učinke, recimo neoliberalizma, spravi razpis je sicer nekaj, kar ne bi ti dalo proste roke, ampak problem je to, da se ti vedno znova začneš prilagajati. Spravi vsebinsko ne bi ti dalo proste roke, ampak kategorije, ki jih pa predpisuje razpis, temu pa se moraš prilagoditi. Ne. In vedno se zgodi to, da pač tvoje, tisto, kar ti produciraš, se nikoli ne popolnoma sklada s tem, kar razpis predvideva, kar pomeni, da moraš do neke mere ti to prilagoditi, to potem nazaj povratno vpliva na to, kaj ti proizvajaš. Ne. Veliko se znajdeš v tej poziciji, da za voljo razpisa ti pač prijavljaš nekaj, kar je že nekaj posem tretjega od tistega, kar si ti želiš pač delati. Ne. In zdaj na tem nivoju jaz mislim, da zdaj preidemo tukaj iz problema pač medijo ali pa študentov na neko precej širšo polje. In kar mogoče tudi, to v bistvu tudi ni slabo, ne. Mislim, nismo več v tej mogoče neki poziciji, ki je bila mogoče v drugi polovici 20. stoletja še aktualna, recimo, da si imel te segmente precej ločene, ne, pa si imel študentsko populacijo, pa si imel medije, pa tako naprej, ne, in potem si imel pač državo, ki je to tako ali drugače financirala in podpirala, pa ne, in si imel tudi recimo iz tega vidika iz vsake, iz teh pozicij naslovnika, ki je bil država, na katerega si lahko naslovil za zahteve, ne. Danes se mi zdi, da to vse skrb je malo bolj komplicirano, ne, malo se je zamešal, kot prvo pač država sama ni več na ta način avtonomna, kot kar je mogoče bila v okviru recimo danes teh zaradi Evropske unije in tako naprej, ne. Se pravi, da smo potisnili v pozicijo, ki obena moramo še vedno špilati staro igro in v bistvu zahtevati javna sredstva in v bistvu javno financiranje, obena pa moramo tudi razmišljati o nekih drugih načinih, ne.
In tukaj v bistvu smo na zelo nevarnem področju, ker recimo tukaj se prej pogovarjali recimo za medije, potem je vprašanje, to se je na Radio Študentov odprlo to debato, a gremo v obliko crowdfundinga recimo, ne? Ali pa potem razpisi te zadeve. Ampak vsaka od teh oblik ima neposreden vpliv potem na pač samo produkcijo medijev. In tukaj je verjetno treba začeti razmišljati mogoče o nekih popolnoma stvari širše od samih mej medija ali pa mej recimo neke študentske populacije. In ne vem, mogoče se začeti povezovati mogoče malo bolj heterogeno, kakorkoli. Ne. Se pravi, ne zgolj mediji med sabo ali pa kaj takega, ampak v bistvu različne tipe oblike institucij in skupin, ki mogoče skupaj potem lahko pač tukaj nekaj proizvedel. Ne vem, mislim, to je po mojem ključno vprašanje. Jaz bi tukaj sem še glede financiranja nekaj povedal, pa sem potem navezal na to, kaj ste zdaj govoril. Torej, radio ima tam nekaj dobrega pol milijona budžeta letno, malo več kot 500 tisoč evrov, kjer je recimo lanskem letu dobil 250 jurjev šova, nekaj 300 tisoč, ki bo ustvaril sam, prek evropskih razpisov, razpisov mestne občine Ljubljana, ministrstva za kulturo, marketinga in crowdfundinga. Ne? Zdaj ta crowdfunding, RŠ se zdaj ponaša s tem nazivom, da smo zagnali najobsežnejšo oziroma najdonosnejšo crowdfunding kampanjo zaenkrat v Sloveniji, ne? Kar se meni zdi pač vsaj malo sporno. Ne? Ni to neka stvar, s katero bi se hvalil. In je pa recimo problem tik pred tem financiranju, ko sem sredstva strani šova upadla za v bistvu dobrih 100 tisoč evrov v enem letu. Ne? In smo zdaj na 137 tisoč evri zaenkrat, da bomo mogli ta denar pač nekak nadomestiti. Ne? In ko se pogovarjamo o teh načinih financiranja na radiju, je recimo crowdfunding izpostavljen kot pač en izmed ključnih virov financiranja radija v prihodnosti, kot pač podobni skupnostni mediji že delujejo v tujini. Ne? Problem, ki ga jaz vidim pač predvsem pri tem crowdfundingu, je to, da sodelavci radija študent smo jasno za svoje delo tam plačani, ali prek avtorske, ali prek študentske. Mislim, avtorske pogodbe pa študentske napotnice. Kakorkoli pa že delaš tam, odvajaš nek davek. Ne? Če prek avtorske države, če prek študentske napotnice pač šovu in dejansko že plačuješ nekak svoj prispevk tudi za te medije. Ne? In na točki, ko se ti zavestno odločiš odpovedati delu te pogače, ki jo pač deli zdaj ali ministrstvo za kulturo ali MOL ali pa šov, ne, se pač odpoveš delu svojega denarja in s pristanjem na ta crowdfunding, ne, da se bo zdaj pač, da bo skupnost financirala svoje medije, ne, je po mojem v današnjem času pač res ne samo, da je utopično, ampak je po mojem precej glupo, ne? Ker že če pogledamo pač in RŠ in Tribuno, in če smo že prej izpostavili ta problem, da pač nimamo nekega razširjenega bralstva in poslušalstva, ker to mogoče niti ni primaren cilj teh dveh medijev, ne? Se potem soočimo še s situacijo, da večina bralstva in poslušalstva teh dveh medijev najbrž ni kaj prav veliko pri denarju, ne? In bo težko zbrali teh pol milijona, da bo pač radio recimo funkcioniral. Ne? Pač to je definitivno nek resen problem. In da se tudi zaradi tega, ker če boš ti potem iz svoje denarnice dal še ekstra 5 evrov na mesec, ne, se te ne bo davk za študentsko delo ali pa pri avtorski pogodbi zaradi tega nič zmanjšil, ne, kot je recimo navada pač v nekem angloameriškem svetu, ko se pač take stvari financira s pomočjo nekih mecenov, ki zato dobivajo neke davčne olajšave. Ne. Pač razmišljati o tem, da če bomo pa mi zdaj malo več dali svojega žepa, bo pa država prijazna do nas, pa nam znižala davke, pač ne vem, ne, po mojem, res malo kratkovidno. Kar se pa tiče še tega, kar si ti prej govoril, nekega širšega povezovanja, dve leti nazaj, ko je pač prišel Andrej Klasinc, oziroma prej dve leti, na mesto direktorja študentske organizacije, je on govoril o tem, da bi mogli pač medije, torej šov vizijo RŠ in Tribuno združiti. Takrat se je proti temu zagnal pač blazen vik in krik, da mi to vrstnih sinergij že ne bomo iskali, ne? Ampak v bistvu se meni ta ideja sama po sebi niti ne zdi tako zelo napačna. Ker če je poleg tega našega osnovnega poslanstva
tega, da pač predstavljaš neko platformo, skozi katero se pač ljudje dejansko učijo in pisati in pač javno nastopati, nekako jim prezentirati svoje ideje in mnenje, ki ga pač imajo. Če pač počmo na drugi točki, da imajo vse te stvari še nek efekt pa smisel, ne, je to gotovo lažje delati pač z neko, pa rečemo temu malo prenapihnjeno medijsko hišo, v kateri bi združval tako nek časopis, kot nek radio, kot neko mogoče internetno televizijsko postajo, kot se recimo zdaj vzpostavlja. In če bi študentska organizacija razumela svojo neko funkcijo, vsaj iskanja, če ne že uresničevanja tega študentskega interesa, bi to v tem pogledu gotovo pač bilo izjemno, bi bila izjemno močna platforma. Ne? Ker kakorkoli je recimo za večino ljudi danes v tem prostoru radio nek medij, ki je totalno za časom, ne? In ga pač poslušajo sam še neke stare mame ali pa pač folk v avto, ne vem, je pač dejansko tako, da če gledaš to globalno, je radio še vedno prvi medij v svetu. Ne? Da so pač ogromni predeli sveta, kjer pač ni interneta, ni časopisov in vse, kar je pač nek tranzistor, skozi katerega pač folk zve, kaj se dogaja okrog njega. Ne? Pač ne vem, imaš situacije, tudi recimo v Latinski Ameriki, kjer pač določene, ne vem, tudi upori znotraj mest, kjer se ljudje samo organizirajo in se branijo pred policijo ali pa vojsko. In ta organizacija poteka izključno na podlagi tega, da imajo radije in se prek radije obvešča. Ne? Ker pač še vedno je dejstvo to, da ničesar ne možeš povedati tako hiter, kakrat se lahko pač zadereš v eter. In pač v tem pogledu je radio gotovo najbolj ažuren. Ne? In se ga da uporabljati ne sam kot neko orodje za dosego ali ciljev, ampak mogoče na neki točki celo kot orožje. Pač v nekih specifičnih okoliščinah, ki pač so trenutno v nekaterih delih sveta, pa znajo pač spet biti tudi tukaj. No? Tako da, ja, glede tega povezovanja nekega širšega, se meni tudi zdi, da je pač mogoče prišel čas tega, da če pač mi izgubljamo študentsko organizacijo, zaradi tega, ker študentska organizacija sama izgubila nek sploh smisel obstoja, da je počas čas, da se pač aktiviramo v smislu iskanja ali pa ustvarjanja nekih drugih platform, skozi katere bomo pač sposobni to organizirati, financirati na različne načine. Ja, pač zdaj glede, ko si omenil pač to iskanje drugih platform in to. Pač Iskra je poskus neke take platforme, da se pač študentska organizacija in tako pač širša stvari malo spremenijo. Srečali smo se pač, ne vem, dosti na začetku s temi podobnimi problemi, kot jih imata tudi Ereš in Tribuna, ne vem, tukaj zdaj je nek problem političnega delovanja, pa tudi, ne vem, sami se trudimo biti nek medij. Tako da bi vaj vprašal, kaj si pač na teh področjih mislite o Iskri, pa kako vidite, ne vem, neko povezovanje teh akterjev? Ja, meni se zdi tako, da pač, kar se tiče Iskre, je pač probala skozi to neko parlamentarno organiziranje priti v šov in postati kaj relevantni faktor, pa je to pač več kot očitno spodletelj. In da je mogoče tukaj ena izmed opcij, kar bi Iskra lahko bila, tudi glede na to, kako se mi zdi, da je sama skupina organizirana, da pač to iz neke stranke preide v neko, pač ja, dejansko, pač neko krovno organizacijo, neko parastrukturo šov. Ne? Ker recimo leto 68 je bila pač ta zanimiva situacija, da si ti imel zvezo študentov, ki je bila del tudi Jugoslovanske zveze študentov, potem se je pa od te slovenske oziroma ljubljanske odvojila skupno študentov in začela pač sama združevati pod sabo neke napredne, oziroma v tistem primeru bolj radikalno-socialistične skupine, ki so pa imele različne fokuse. In če pač danes pogledaš v Iskri, je temu tudi tako, pač imaš eno ekipo, ki so pač malo bolj teoretiki marksistični, imaš eno ekipo, ki so pač se ukvarjajo s feminizmom, imaš eno ekipo, ki bi rada pač samo na faksih delala pač neke male projektiče. Ne? In pač te ljudje ni nujno, da se združujejo pač v neki stranki, pač, čeprav Iskra to na papirju ni, ampak dejansko deluje tako, ne?
vsaj po mojem, ampak bi lahko pač ta nivo združevanja pač malo dvignil pa razširil. V luči neke pluralnosti mnenj, interesov in pač hkrati s tem, da pač dobiš pod to več ljudi. Ne? Zdaj pač, kar se tiče pa samega financiranja tega, je pa tako, da recimo šov, se meni zdi pač tukaj blazno žalostno, da je to pomembno organizacija, ki počrpa delač najmanj evropskih sredstv, oziroma jih sploh ne črpa. Ne? Zdaj delamo zaradi tega, ker imajo probleme z svojim pravnim statusom, ampak glede na to, kako inovativno to rešuje, vsakič, ki je treba odpreti neko novo podjetje, pa analizirati pač nek dobiček v privatne žepe, tudi tukaj pomoči, bi se dali kar masi kje rešiti. In da pač tudi Iskra začne v bistvu se prezentirati mogoče na ven, pa kakorkoli se to sliši žalostno kot nek pač NGO varianta in prek tega pač potem funkcionirati naprej. Mislim, da to je mogoče moja ideja, sam definitivno pač pa ta parlamentarna pot ni uspela in mogoče treba iskati pač neke druge stvari. Samo še ti bom malo pa ja, mislim, jaz recimo sam iskreno poznam zelo dobro, no, mislim, pa ne spremljam točno vsega, no, sem izdel pa se strinjam zajedno to ta poskus, recimo, znotraj šova, od Iskre se mi je zdel pač res dober, ampak ja, žal, vi pač tudi pomovam, da največji poskus sploh, ne, te spremembe, ampak žal to ni uspelo. Zdaj, kar se mi zdi pomembno, če se tudi mogoče malo navežem na tisto prej, ne, glede infrastrukture in glede produkcijskega procesa, meni se zdi mogoče danes malo problematično, mislim, en tak političen samomor zelo hitro narediš, čim se zelo hitro politično profiliraš v javnem diskurzu. Ne? Sicer recimo IDS, ali IDS kakorkoli, zvej, ta neko zvej, striktno politično profiliranje po neki pač, liniji, ki ima neko tradicijo zgodovinsko in naprej in ima že nek recimo, status znotraj diskurza, ima pač to pozitivne kot kar negativne učinke. Pozitivni so to, da se stvari recimo mogoče malo odpirajo, pa da se začne govoriti mogoče preko tega o nekih določenih stvarih, o katerih bi se mogla govoriti. Ne? Zdaj, se mi zdi pa zelo pomembno to, da vsaka to vrstna identiteta politična je lahko slej, kaj prej tudi, mislim, je zlahka komodificirana. Ne? V resnici se lahko, na nivoju diskurza se lahko te zadeve, se lahko zelo fino umestiš v neoliberalni diskurz, skozi katero, skozi identiteto katerega politika. Ne? In zdaj, kar mene tukaj matra, v resnici nekaj drugega, se pravi, ne zanima me toliko profiliranje tako ali drugačno politično, tukaj je moja implicitna, recimo, poslušam biti kritičen mogoče do tovrstnega projekta, kot je Iskra, ki skuša biti, ki tako eksplicitno zatrjuje pač neko svojo politično linijo. Ne. Problem je v resnici nivo produkcijskih procesov, ne, se pravi, kje ima recimo pač, kje so neoliberalni učinki znotraj produkcijskega procesa in kje lahko znotraj tega mi pač razvijamo nek drugačen produkcijski proces. To pomeni to, da je popolnoma vseeno, a se mi profiliramo tako ali drugače, ali rečem, da so to ali nekaj drugega. Gre za to, kaj se proizvaja in na kakšen način se proizvaja. Seveda, tukaj ima vlogo potem znotraj tega tudi pač to vrsto neko profiliranje. Samo po mojem je mogoče prevelika politična investicija danes na nivoju tega, da so pač neke recimo politične stranke ali pa politične struje, da se zdaj mi damo sem ali pa sem ali pa sem ali pa sem. Ne? Sam recimo osebno mogoče bi zase rekel, da pač sem nekako marxistično usmerjen ali pa karkoli, ampak mi je to popolnoma nepomembno na tem nivoju, jaz se pač ne bom, recimo, mi ne gre za to, da bi se zdaj mogel pridružiti stranki, ne gre v bistvu za to, da na katerem koli že področju, in tukaj govorimo recimo o medijih in to so poskušal nekako izpostaviti, to, da je na področju produkcije medija treba razviti nek drugačen produkcijski proces, ki ni pač recimo temu ki ne vključuje kapitalističnih produkcijskih razmerij. Oziroma, kako rečem, kapitalistična produkcijska razmerja, ker govorim mi recimo o javnih medijih, to niso klasična kapitalistična produkcijska razmerja v tem smislu, da imamo delavce, ki so izkoriščeni in potem pač kapitalista, ki tam pač neko presežno vrednost se apropriira, ampak v bistvu je to neka struktura, ki je mogoče na nek drug način nujna za to, da kapitalizem deluje, kot deluje. Se pravi, lahko gre tukaj za simbolni nivo, lahko gre tukaj za, v bistvu nekaj, ne gre nujno za kapital v tem nekaj najbolj klasičnem smislu besede. Ne? Torej, meni se zdi, ko bi rekel, ne bom se očaral v Iskru, če me to sprašujejo.
se hecam. Za sebe pa prijem sem, pa pač kaj povem, pa se pogovarjam, pa se delujem pri nekih dogodkih, pa pri nekih specifičnih zadevah, recimo, če imamo nek skupen interes, skupen cilj, to se mi zdi pomembno, no? Da se na tem nivoju najdemo. Ni mi pa pomembno to, da se zdaj jaz profiliram, da sem to ali to ali eno ali drugo. Moje osebno mnenje je celo to, da je to na nek način celo mogoče politično ne, v določenih primerih ne opravljeno oziroma celo, celo slabo. Jaz bi sam še eno volenko zadol. Meni se je zdela recimo najboljša stvar, ki je isto izvedla in po svoje tudi najbolj radikalna, če probaš ne vem, ogromno ljudi tega sploh, mislim, 90, kako dogaja kot zunaj Istre, ne. Je bilo to pač agitiranje, ki ste ga izvajali pač v teh pač času kampanji za referendum, za ZIS in tako naprej. Ker to, da se pač neka skupina ljudi odloči brezplačno od vrat do vrat po študentskom domu, je pač, kakorkoli se sliš norom, je pač gotovo neka praksa, ki ne samo v Sloveniji, ampak tudi širše, da ti pač nekam prideš in nisi oborožen s kulji in bomboni, ampak pač sam z nekim, z nečim, kar bi rad povedal in kar bi nekomu rad razložil. Pač, to je bilo recimo, po mojem mnenju, pač ena izmed boljših in gotovo ena izmed radikalnejših praks, ki jih je Iskra izvala, ne. Sam pač ja, dejstvo pa je, da pač se to konča v neki preobremenjenosti članov, ki to delajo brezplačno v svojem prostem času in da pač nam tudi ne, kako lahko kdo, mislim, temu oponira. Dejansko je problem v tem, da bolonski sistem študentu ne omogoča več to vrstnega angažmaja mimo študij. Ne? Da pač, če si ti to lahko delal v 60-ih, po 70-ih, po 80-ih, je danes nekdo težko dvakrat na teden čez dan na radiju 5-6 ur, ker ima pač razsuta predavanja čez cel dan in ta predavanja so pač obvezne. In pač zavedati se nekih okoliščin, v katerih smo danes in da če pač lahko nek zavod simbioza za svoje pač upismenjevanje upokojencev dobiva evropska sredstva, ne. Jaz pač res ne vem, če je to tako recimo Iskri pod nivojem, da bi se pač pravno prestrukturirala v neko formo, da bi pač lahko kandidirala za ta ista sredstva, pa da bi pač plačali recimo za svoje delo. No. To je bilo to, kar sem prej mislil s tem pač nekim NGO-jevskim pa širšim principom delovanja. Ker dejansko, če bi vi še kakšni drugi platformi omogočali to vrstno, recimo, da nekdo predstavi svoje ideje, da vi pomagate zrihtati kakšnega gosta, da imate neko medijsko dremo, da imate določene ljudi po časopisih, ki so pripravljeni pozitivno poročati o takšnih dogodkih. Če pač lahko zagotavljate neko infrastrukturo, ne, pač ne vem, v čem je problem, da se pač to za to zadevo ne razširi in se začne pač mogoče tudi na tem delati. To. Ja, se mogoče, pa se še ti neki bojo, kaj bi se pa mogoče prvo naveza, če bi bo uspel, ampak se vzira si prehiter, ali oziroma, ne vem, ali še, recimo rečeš, ja, iskarmira ta poskus, kako prijeti na šoko, ali to institucije pol upravljati, poskus je spodletel, gremo naprej, ne. Pač vse v takih procesih, ali pa v toliko pogibanjih, ali pa stranki, kot si rekel, ki so toliko mlada, recimo, ko se spopadaš z nečem, ki je toliko etablirano, ki ima take povezave, že na tej točki, pač tako, ok, to smo probali, je pač ni uspeli, gremo nekaj drugega, se mi ne zdi pač pravi odziv, sploh pa moramo pač gledati, zakaj je prišlo do tega, pač fejla, tako kako je nazad politile, ker kot si rekel, pač recimo, če gledamo referendumska kampanja, jaz bi to značil pač za zelo uspešno kampanjo, pa tudi ni bila direktno pač strankarska, to je pač, mislim, kot si rekel, vse, tudi feedback se je pokazal, pač številčno odreživamo vse to, ampak to je bilo, to je tisto, da smo še delovali na dosti visoki ravni, ker je bila pač negacija nečesa, ne, pač kritika, pogledajte, šov je odkrojen, ne, dajmo ga strgniti, ok, ampak pozitivno se ti ne bila toliko razbirala, ne. In recimo potem, kot si tudi že sam omenil, je bil ZVIS, protest 16. aprila, se je tudi veliko časa, energije vsega tega usmerilo to v sam protest in to tudi ni bilo toliko zgolj neko strankarsko delovanje, ker ni bilo delano iz vidika, kaj nam bo to prineslo, kar se je tudi malo pokazalo, da se ni znalo kapitalizirati na tem, pač na uspešno izpeljanem protestu. In
in je pač tega bolj, in po tem protestu se je šlo v neko, pač, se je posvetil notranji organizaciji, spremembi strukture, da bi nam bolj omogočalo recimo izvedbo kampanji, samo delovanje društva, da ne bi prišlo do izgorelosti članov, da ne bi prišlo do teh stvari. In pač tega se takrat še nismo toliko zavedali, kakšne posledice v momentu za recimo za volitve. Če ti počitniške mesece posvečaš pač internemu delovanju, reorganizaciji, pač ja, ti potem malo zmanjka, imaš toliko razdelane strategije, vsebine, kampanje in mogoče to izvedo, kar se poti potem, no, je pa ta pač, meni se ne zdi sporno ali problematično to, koliko jasno se mi opredeljujem, se iskaj opredeljuje za neke stvari ali pa za neko ideološko smer, ne. Se mi zdi sporno vprašanje formulacije, ne. Kako formulirati te zadeve, pač da na vsebinski ravni pač ostaneš isto radikalen, ampak mogoče da uporabljaš formulacije, ki odvrne ljudi. To mislim, da mora biti zdaj tisti ziv, torej pač ne da zdaj, ok, smo probali na šov, ne, pa zdaj pa gremo nekaj drugega probati, ne, ampak ne, pač da vzamemo izkušnje, ki smo jih dobili iz teh kampanij, iz prejšnjega poskusa na šov, iz tega, kar smo na referendum, v referendumski kampanji trdili, probati vse to povezati, pa pač naslednjič vse to uporabljati, pa torej izboljšati ta poskus, ne. Naslednja poskus, pač, poskusiti znova spodeti bolje, ne. Pač, ja, jaz bi mogoče tukaj sedi sam na brzino, ampak lik to, kar sem tudi že prej rekla, glede Ereša pa tribune, ne. Pač mi smo se dejansko znašli v situaciji, ko se na dnevni bazi ciklamo z razmerjem do ustanovitelja, ne, pač do študentske organizacije. Ne. In da pač tukaj se tudi iskra vzpostavlja kot nekaj, kar nasprotuje trenutnim razmerjem moči pa način upravljanja študentske organizacije. Ne. Kar pa bi mene mogoče zanimalo, pa kar bi se mi zdelo, pač, da bi lahko Iskra pač s temi kapacitetami, ki jih ima, delala, ne, je pa pač začela zagotavljati stvari, ki jih terja v študentske organizacije sama. Ne. To pa glih pač prek tega, recimo, ne vem, prijavljanje na razpise, pa omogočenja pač neke medijske pokritosti pač posamičnim inicijativam na določenih fakultetah in tako naprej in tako nazaj, ki so pač jasno strani trenutno študentske organizacije večkrat prezrt. Ne. Znači ne to, da pač se ti vzpostavljaš od pač nasprotnih nečesa, ali je zdaj to pač zvis, ali je to šov, ali pač karkoli drugega, ampak pač kot da delaš nekaj novega. Druga stvar, ki me pa pač sam, kjer me je strah, je to, da pač kljub temu, da zdaj obstaja recimo Visokošolski sindikat Slovenije, pa obstaja nekih profesorjev, ki pač razumejo, da je pač visoko šolstvo tukaj v državah, ne, pač trenutno študentska organizacija pač deluje v spregi z vodstvenimi kadri na večini fakultet. Ne? In to je pač valjda vsem tukaj jasno in pač tudi zaradi tega je pač to vrstno delovanje na fakultetah pač puno nemogočeno. In se mi zdi, da pač lih s tem, mogoče ja, z malo manj poudarjanja pač nekih dogmatičnih usmeritev skupine, ne, pa z razširitvijo delovanja bi se dal pač več narediti pač in ohranjati pač neko radikalno vsebino. Ne. Ker pač v končni fazi, če pač iščemo ta študentski interes, ne, mislim, pač lahko izpade to na koncu spet kot partija. Ne. Pač tukaj je 20 ljudi, ki je avantgarda, ki je CK in bo govorila, kaj je študentski interes in bolj bo ena ekipa, ki bo prevzela šov in bojo pač samo izvršni svet in bojo izvajali stvari, ki mi bo kdo drug naročil. Ne. Pač ciklice v to je najbolj brezvezno. In nek zato se mi zdi, da je pač mogoče nujno odprek to delovanje na pač tak način, kot sem naprej omenil. Ja, mislim se zdaj na to navezal, ne, recimo mogoče to vprašanje tega, koliko zdaj striktno pač dati tam neke dogmatske ali pa recimo neko recimo linijo, ali pa v bistvu pogleda to, kako nek problem predstaviti. Ne. Jaz mislim, da je ravno to, recimo, to je danes največja težava. Ne. Se pravi, ne gre za neko apatijo študentov ali pa kakorkoli, ne gre za to vprašanje, kako neke probleme, ki pa so prisotni, na tak način predstaviti zelo jasno, ne, brez naprej podanega odgovora, da je v bistvu zelo jasno, kako se ti znotraj tega problema pozicioniraš. Vse ni treba v bistvu podati odgovora. Ne. In tukaj je, se mi zdi, da je treba razmišljati ravno o tem, recimo, če imamo nek ne, specifično študentski problem, ne si bodi to zvisa, karkoli. Ne.
Po mojem, treba res tukaj razmišljati na, na zelo tehnološki način, na nek, razmišljati ima o tem mediju podajanja tega problema, kako zelo jasno zadevo predstaviti, da seveda to ni neutralno dejanje, mogoče se zdi neutralno dejanje. Ne? Ampak se kako zelo jasno stvar predstaviti do te mere, da bo vsaki bo mogoče neko manjšo investicijo sicer rabo, ne? Ampak ki se bo tega lotil, da mu bo jasno zdaj predstaviti in bo lahko pač nekaj o temu vedel in se bo lahko pozicioniral. Ne? In tukaj v bistvu ne rabiš po mojem potem vnaprej dati pač nekega takega ali drugega ali drugačnega odgovora, ne? Ker problemi so načeloma se zdijo kompleksni, ne? Ampak potem recimo, če si gre pogledati, je zelo jasno, kakšna je struktura celotnega dogajanja. Ne? Recimo pač neke privatizacije, kar bodo pač problemi svakega šolstva. Ne? Spravi, jaz mislim, da ne gre za to, da bi bili študenti a priori apatični, ne? Ampak gre za to, da v bistvu je javni diskurs, ki pač trenutno deluje takšen, da v bistvu proizvaja to apatijo. Ne? Ker v bistvu gre za neko kolumnarjenje ali pa v bistvu nek, recimo temu podajanje takih drugačnega mnenja, kamor se potem vidno noter zapiči še mogoče neka ta slovenska razlika med levico in desnico in podobnega. Ne? Ne gre se pa v bistvu mogoče bolj tehnično razdelave samega problema. Ne? In tukaj je mogoče vprašanje to vrstne organizacije, se reka, kako popolnoma razmišljati o temu kot nekemu tehnološkemu stroju, skozi katerega recimo podati nek problem, neko informacijo, glede katere potem lahko ljudje potem bolj resno zaobjavljajo pač to težavo. Ne? Zdaj, glede samega organiziranja, recimo, recimo te zadeve, ki jih Iskra izvajala okoli referenduma, pa vse te poskusov, ne? Dejansko je težava, če je pač nek velik projekt, tukaj je težava organiziranja, se pravi v tem smislu, to je en ogromen ogromno dela je treba upraviti, ti rabeš nekoga, ki bo to koordiniral, ne rabeš pač nekaj ljudi, ki bo to izvedel. Seveda tukaj v tem primeru, torej jaz ne govorim o tem smislu, da sem proti neki hierarhični organizaciji a priori. Spravi, v tem primeru, če imaš nek projekt, so te zadeve nujne, seveda. Je pa po mojem vprašanju to, ko se pač obrneš na vznotraj in se začneš posvetiti v svoji lastni strukturi in organizacije, vedno vprašanje tega, kaj je investicija ljudi, zakaj so tukaj. Vprašanje tega, zakaj sploh nekdo to počne in zakaj se deluje. To je po mojem ključno vprašanje, ki je po mojem tudi zelo zajebano. In tukaj se potem ti znotraj samega tega organiziranja, se, je po mojem vprašanju, mislim, je treba iti mogoče potem do neke rahle poskuse. Mislim, ne moramo narediti ankete, ne, z anketo, zakaj se ti tukaj česa še želiš v življenju in kaj bi rad dosegel preko svojega. To je težko, ne. Ampak hoče reči, da to je po mojem pravo vprašanje. Ne. Zakaj ljudje investirajo v to, zakaj so zraven, pa ne da hočem dati končno odgovor na to nek, na nivoju te tehnike organiziranja, je mogoče to vprašanje. Ja, pač si, Izidor, ti si pač izpostavil ta način podajanja, ne vem, problema, kako ga predstaviti pa to. Sam, če sam pač predstavljaš problem, od kje pol pridejo rešitve? Jaz mislim, da problem je ta, ko je rešitev pred problemom. Mislim, da najprej treba vedeti, kaj je problem, mogoče pa potem sploh gruntati. Ne? Sama zastavitev problema, kakor sem rekel, ni neutralna. Ne? In recimo nekateri se mi zdi, da velikrat v nekih recimo teh tovrstnih socialnih bojih, ene stvari so danes mogoče, recimo ne vem, to, kar sem rekel, osiromašenje javne infrastrukture in to. To so zelo jasni problemi, ki imajo zelo, zelo jasne in konkretne oblike, ki so zelo, mislim, tukaj ni treba zelo veliko teoretizirati, sem govoril specifičnih primerih, ni treba zelo veliko teoretizirati. Problem je to, da te stvari v bistvu ne dobijo, spravi, ne dobijo nobenega mesta na nivoju reprezentacije. V bistvu ne pride do tega, da bi se o tem govorilo recimo javno ali pa pač kjerkoli že. Ne. Tukaj je za moje pojme težava. Ne. Enostavno se ne ve, kaj se dogaja in kako recimo. Tudi recimo v neki javni upravi danes se dogajajo recimo čist neko pogledamo iz nekih različnih smeri. Mislim, se dogajajo boji, ki so katastrofalni. Mislim, to danes v bistvu ljudje borijo za to, da bi sploh lahko izvajali funkcijo javnega,
Sredi, to je to, kar se tudi dogaja z mediji, to, o čemer smo govorili. Sredi, ne to, da bi se borili na nivoju vsebine, katera vsebina je prava, katero odgovor je to prav. Danes se borijo ljudje za to, da bi sploh lahko prišlo do izvajanja pač nekega javnega programa, da sploh se lahko, ker enostavno vse te politike, ki se, ki in tukaj so bile recimo Janša vlade dejansko, so bile tukaj razlike med recimo nekimi liberalci pa recimo Janšom. Enostavno je prišlo tega, da se enostavno ruši ves proces dela v javnem sektoru, ne? Na vseh nivojih. In tukaj pač se ljudje danes borijo za to, da bi sploh lahko delali na osebinskem nivoju. Sploh še ne, nismo na osebinskem nivoju v tem smislu. Se pravi, zdaj mislim to vprašanje rešitev. Jaz mislim, da naprej podane rešitve so tisto, kar študente pa neko javnost odvrne. No? Ker v bistvu, če jih ni predstavljeno problem, je rešitev prehitra. Mislim, je bolj razumljena rešitev kot ideološko predoločena. Še ima zraven še predznak, mogoče nek predznak, ki je nekomu mogoče rado vidil. Tukaj bi sam še ja malo to podprl, ker pač se moram po funkciji prebiti čez nekaj tekstov, tudi od kolegov, ki so člani Iskre, pa objavljajo na radiju, ne, je pač lih ta a priori pozicija, iz katere pol izvira pač neka sodba, pač večkrat jasno zaznala in pač naredi prispevk, kakršen koli je, pač izjemno bedel, ne. Zaradi tega, ker je pač res škoda, da če bi lahko ti skozi neko argumentacijsko linijo prišli do istega zaključka, na pač popolnoma neusiljiv način, ne, da pač rešitev v bistvu zastaviš že, predstaviš že pri predstavitvi problema samega v prvem odstavku. Ne. In to pač, če greste brati prispevke svojih tovarišev v strankarski na spletno stran Radio Študent, boste imeli to možnost marsikdaj, kadar smo uredniki v Rebelki nagljici, pa vse to, kar smo premalo plačani, spustimo in bolje to pač predvsem razlo. In pač to je gotov stvar, ki nekoga, ki mu ti hočeš predstaviti svoje mnenje, odbije od tega, da pač ga sploh začne poslušati. Ne? Mogoče. Ne. Če imaš še tu kakšen komentar? Ja, tako če bomo hvala obema, bomo čas se zaključili. Bomo pa nadaljevali z okroglo mizo o medijih ob 17.45.